dobrodošli zopet v Čoči poštali, kako ste proteinčki, proteinke, spet smo nazaj, Čoči poštala. V glavnem, danes smo zato tukaj, da bomo Nejcu odgovorili na vprašanje. Nejca zanima, kako pridobiti na odriv. Nejc, najprej, preden boš hotel pridobiti na odrivu, je to, da delaš počepe, ojačaš noge. Ali proste počepe s prosto težo, pa jih vedno več ponoviš. Ali pa greš v fitness, se naložiš dodatno težo in izvajaš počepe. To smo že pokazali, kako se pravilno izvaja. Se mi zdi, da je to posnel že Miha Zupan ali pa Benjamin Radič. Tudi že jaz sem nekaj pokazal od prejšnjih štav, kako se izvaja pravilno počep, tako da si to lahko gledaš. In ko boš ojačal, bo kakšno v mesecu dveh, ko boš ojačal noge, ko bojo noge močne, pogreš pa navaja za odriv. Zdaj ti pa to pokažem z mano. Evo nec, postavi si tak poligon. Če slučajno imaš steparjev doma, se ti lahko ležejo fotor med brat, sestra ali pa ene polene postaviš in to je to. Kar boš delal, so skoki čez. Evo, pokažemo zdaj. V glavnem, ko osvojiš to vajo, greš višji pa hitrej. Še ena vaja, ki jo lahko delaš, je skok v višino. Izboljšuješ jo tako, da vsakič, ko vajo pač ponavljaš, probaš više skočiti. Si delaš stopničko ali pa nek najdeš ene skale, ko gor skakal. Čist preprosto. To zgleda takole. Zelo pomemben je, da ne skačeš prehitro, nekaj. Zelo pomemben je, da vsako serijo, ko delaš, zvišaš stopničko in pa delaš. Ko si utrujen, prekineš z izvedbo. Mislim, da sem ti pokazal neki vaj za izboljšanje odriva, še več jih obstaja. Vsako vaja tudi izboljšaš tako oziroma nadgradiš tako, da si daš nase težo, kakšen jopič ali pa v roke primaš kakšno težko žogo ali pa kakšno tež. To je to. Zelo dobri za odriv so tudi šprinti v hrib in to je to. Veliko tega še obstaja, vam lahko povem, ampak imamo premalo časa. Tako da za vsa vprašanja smo vam na voljo na chochipo-stala@afna-proteini.si. Pišite nam, pa se vidimo naslednjič.